zvišanje cen za 20%, potem pa sem organizirala seminar in delavnico za pasje frizerje. Udeležilo je 40 pasjih frizerjev, tudi iz Hrvaške, pa predavateljice iz Poljske. Uredila sem dodatno delovno mesto v svojem salonu in naprej nadaljujem še z eno zunanjo sodelovko. Osebno sem dobila skupnost, ki me podpira, ker je bilo veliko izzivov, tudi psiholoških, da te je nekaj strah ali pa ne veš točno kako. Dobila sem tudi širšo sliko, kaj je podjetništvo na splošno in tudi sem spremenila svoj mindset bolj iz hobi, da gledam na svoje delo kot na posel, ne pa samo pač z vseh vidikov in računam, katere stroške imam in pač kdo so moji partneri, kaj jaz točno ponujem. Vse to prej nisem vedela. Podpora, znanje, motivacija. Sigurno. Takrat nisem imela nobenega znanja in nisem imela zaupanja, da jaz lahko sploh ustvarim posel, imam, ne vem, delovno mesto in lahko od tega živim. Eno zgodbo imam, ko sem šla, sem bila že tudi čist na tleh, gruntala, kaj bom delala naprej, sem imela še prišparano nekaj denarja za eno leto, ki sem šla pol na tečaj za pasjega frizerja in pol sem gruntala, kako bom. In sem šla v Pirano, v muzej školjk. In tam je fant razlagal, da on živi od tega, da pač on nabira školjke po celem svetu, dobil je evropski razpis in pa tam razstavlja školjke in to je njegova strast. In sem rekla, ok, če on lahko pač živi od tega, da školjke pač razstavlja, pa tudi jaz bom lahko odpuškal.